Aluminij, ki je na zadnjih tekmah v izjemno slabi seriji, tokrat doma pričakal ekipo Kopra, ravno obratno, Kanarčki so v dobri formi, v prejšnjem krogu so zmagali v Celju z minimalno razliko 0:1. Prva priložnost tekme za domači Aluminij, poskušal je najboljši strelec tega moštva Tomaž Kožar, a tokrat zgrešil koprska vrata. Prva priložnost Koprčanov v 18. minuti, streljal je Popovič, bil je blizu, a ostalo je pri začetnem izidu 0:0. Na to pa vendarle gol za nogometaše Aluminija, na pravem mestu je bil Robert Kureš, Denis Rešek je odvzel žogo Koprčanov in prispeval podajo za Kurešov 9. gol v tem prvenstvu in Aluminij je tokrat povedel proti koprski ekipi. Do konca prvega dela še ena priložnost za Kanarčke, Miroslav Čovilo je poskušal, Guberac je podal, tokrat pa je bil na pravem mestu Tomaž Murko in na odmore s prednosti odšla domača ekipa. V drugem polčasu pa vendarle nekoliko boljša predstava koprske ekipe, najprej je poskušal Perger, Koprčani pa te obetavne akcije niso uspeli zaključiti z zadetkom, Aluminij je spet streljal preko najboljšega nogometaša te ekipe v tej sezoni Roberta Kureža, na to pa velika priložnost za Koprčane že na drugi strani po kotu, Guberca je poskus Majcna, z golove črte odbil Mitja Rešek, na to pa je Murko prispeval še obrambo in ostalo je pri domači prednosti. Koprčani pa niso popuščali, še enkrat je meril Ivan Brečevič, tokrat je zgrešil vrata, na drugi strani pa je streljal Tadej Žagar, tudi on ni bil natančen. Koper je pritiskal in prišel do zadetka, Matej Pučko je premagal vratarja Murka. Najvišji v domačem kazenskem prostoru je bil tokrat Čarikovski in podal žogo proti Pučku, ki je zadel za izenačenje. Do konca pa še ena velika priložnost za goste, tokrat je bil pred vrati Brečevič, a meril mimo vrat, ostalo je pri izidu 1:1, točka torej za vsakega verjetno še najbolj pravičen remi tokrat v Kidričevem.